na komunalijadi o gospodarjenju z odpadki. V Velikih Laščah podelili občinska priznanja. 50. je mednarodni tabor likovnih samorastnikov v Trebnjem. Lepo pozdravljeni. Kosta Krško je bil gostitelj 33. komunalijade dvodnevnega srečanja delavcev komunalnega gospodarstva Slovenije. Prvi dan so na strokovnem posvetu govorili o sredstvih za komunalno infrastrukturo in krožnem gospodarstvu, drugi dan pa so se pomerili v poklicnih veščinah in športu. Pri gospodarjanju z odpadki je bilo veliko doseženega v ozaveščanju ljudi, ki pridno ločujejo, manj pa na ravni države glede smernic za njihovo predelavo. Vlada je sprejela model krožnega gospodarstva kot strateško usmeritev in bo spodbujala razvojna organizacijska partnerstva. Seveda vabimo, da se prijavijo, da se povežejo v partnerstva tudi slovenska podjetja. Zgolj v letošnjem letu okoli 300 milijonov evrov nepovratnih sredstev možno počrpati in številni razpisi in številna tudi povratni in nepovratni viri, ki bodo sledili v prihodnem letu in v letih prihodnje, ki bodo omogočili tako imenovano transformacijo v krožno gospodarstvo. Krški Kostak se bo potegoval za ta denar, saj je že danes vpet v raziskave prek raziskovalnega centra Zelen. Mi smo skupaj z Zelenom ustanovili dva podjetja. Eno je Tekot, eno je Kostak AG, Kostak alternativna goriva. In skupaj z njime še vedno razvijamo in ena od podjetij, to je Kostak alternativna goriva, bo izvoznik teh alternativnih goriv in želimo to pospešiti. Predelava odpadkov je obveza do okolja, so se strinjali vsi na posvetu. Realnost pa je, da vsega ni mogoče predelati. Avstrija in sosednje države lahke frakcije uporabljajo kot kurivo, Slovenija pa ima sežigalnico le za potrebe Celja z okolico. Sam sem bil teden nazaj sredi Dunaja v sežigalnici, ki je krasno opremljena z, ki je dokončno oblikoval umetnik Hundert Vase za presežen okoljevarstvenik. Dunaj se po zimi greje, poleti pa hladi z energijo iz sežigalnice, v kateri kurijo tudi slovenske odpadke in uslugo seveda zaračunajo. To bi z odgovornostjo lahko počeli doma, pravijo v Kostaku. A vi mislite, da če moji otroci, moji vnuki se sprehajajo po Krškem, po Brežce, da bom ja njih zastrupljal? Odkod vam pravica, da to razmišljate? V drugem delu srečanja je 2600 komunalcev iz vse Slovenije v različnih disciplinah srčno in zavzeto zastopalo barve svojega podjetja. Mislim, da v današnji Sloveniji ogromno primanjkuje sodelovanja. Komunalci smo dokazali, da to znamo in da se dobro organiziramo. Od komunal iz jugovzhodnega dela države so po odličjih večkrat posegli novomeščani, vendar je Kostak postal absolutni zmagovalec. Projekt odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju reke Krke, hidravlične izboljšave, kanalizacije in centralna čistilna naprava v Novem mestu je absolutni zmagovalec glasovanja za naj EU projekt tako v statistični regiji Jugovzhodna Slovenija kot tudi na ravni države. Odvajanje in čiščenje odpadnih voda je ena od prioritet na področju okolja in prostora tako na državni kot občinski ravni. Prvi pozitivni učinki nove centralne čistilne naprave v Novem mestu so v nekaj letih več kot očitni. Je pa res, da je takih projektov v Sloveniji, kjer so nastopale občine ali več občin skupaj, 47, kar pomeni, da je novomeški projekt med 47 projekti zmagal in to je pomembno. Prav je tudi, da se tega dogodka sama danes udeležim. Mi smo ponosni na ta rezultat in izpostavljenost našega projekta. Največja nagrada seveda za vse nas občane je to, da imamo kakovostno pitno vodo pri tem nadaljevanju hidravličnih izboljšav in da danes puščamo v naš vodotok, našo reko Krko, naš biser, res čisto in očiščeno vodo. Centralna čistilna naprava v Novem mestu lahko da zgled vsem podobnim objektom v državi. Meni osebno pa bolj kot to priznanje pomeni to, da vem, kakšen objekt imamo, vem, kako ga upravljamo in vem, kakšno čisto vodo spuščamo v reko Krko. To je za javno podjetje, ki skrbi za varstvo okolja, deleč najbolj pomembno. Na območju Novega mesta bo treba bolj celovito urediti še vprašanje odvajanja odpadnih voda na podeželju. Na ravni države pa še vedno potrebujemo veliko novih centralnih čistilnih naprav. Pravzaprav je v sinergiji z izgradnjo vodovodov izrednega pomena, da se odpadne komunalne vode
usmerjajo na čistilne naprave, se prečiščujejo. S tem se voda, ki odhaja v vodotoke, v podzemlje pozneje vrne kot očiščena pitna voda. Na mestni plaži ob Krki pa so tokrat prvič priredili mestni piknik. Torej, reka Krka je daleč največja športno-rekreativna infrastruktura, ki ima Novo mesto. Jaz verjamem, da bomo reko Krko še odkrivali, jo še približali občanom. Ob Krki se bo še naprej urejalo infrastrukturo, ki bo občanom omogočila, da v njej uživajo in jo izkoristijo v največji meri. Črnomaljski občinski odbor Demokratične stranke upokojencev je konec minulega tedna pripravil slovesnost o 25-letnici tamkajšnje občinske organizacije, ustanovljene na pobudo članov Društva upokojencev Črnomelj in Semič ter Kluba upokojenih rudarjev Kanižarica. Stranka je bila zelo uspešna v minulem 25-letnem obdobju, je v svojem govoru ocenil predsednik občinskega odbora Štefan Misija. V občinskem svetu je imela vedno najmanj tri svetnike, zadnja dva mandata pa tudi županjo. To so izjemni rezultati in lahko potrdim tudi kot predsednik stranke Desus. Občinska organizacija stranke Desus Črnomelj je najboljša v Sloveniji. Je zagotovil slavnostni govornik na prireditvi in poudaril, da se stranka Desus že več kot 25 let bori za dostojno življenje upokojene generacije. Nekateri pravijo, stranka Desus je naredila premalo za upokojence, jaz vam pa zagotavljam, da smo storili vse, kar je bilo možno. Letos bodo prvič po dolgem času vsi upokojenci dobili regres. Da pa bi prihodnje leto opustili vse varčevalne ukrepe, ki se nanašajo na upokojence, se bomo znotraj vlade morali še boriti, pravi Erjavec in dodaja. Mene, moram reči, ne skrbi za trenutne upokojence. Jaz mislim, da imamo take gospodarske rezultate, da vsak mesec bo izplačana pokojnina, da bomo usklajevali pokojnine, da bo regres. Ne vem pa, kaj bo z drugimi, z mlajšimi, čez 10, 20, 30 let. V slavnostnem govoru pa je predsednik Desusa govoril tudi o gradnji drugega tira, ki jo stranka podpira, in o prodaji Nove Ljubljanske banke ter zavarovalnice Triglav, ki jima nasprotuje. Pozabil pa ni niti na tretjo razvojno os. Jaz mislim, da to tretjo razvojno os, da mi kot stranka Desus moramo nujno za naslednjo koalicijo, za naslednjo koalicijsko pogodbo dati v program, da se to zgradi v naslednjih 4 letih, če ne že prej. Vlada bo morala, katerakoli že bo, zagotoviti boljšo povezavo Bele krajine z Dolenjsko in osrednjo Slovenijo, pravi Erjavec, ki je v Beli krajini o nujnosti izgradnje tretje razvojne osi že velikokrat govoril. Minuli konec tedna je bil praznik Velikih Lašč. 8. junij je namreč dan Primoža Trubarja in velikolaški občinski praznik. Ob tej priložnosti so v športni dvorani pripravili slavnostno akademijo s podelitvijo občinskih priznanj. Slovesnost se je začela s promenadnim koncertom godbe Dobre polje. V povorki so se sprehodili nagrajenci ter vodstvo občine in drugi. Osrednji del prireditve je bila podelitev občinskih priznanj. Podelili so 4 pohvale župana, ki so jih prejeli. Ekipa 1. in 2. razreda osnovne šole Primoža Trubarja za naslov državnih prvakov v igri med dvema ognjema. Klara Perhaj je prejela pohvalo župana za izjemne uspehe v šoli. Jožica Mauser za delo v društvu podeželskih žena ter vrtec Sončni žarek za uspešno skrb za najmlajše. Priznanje občine za kar 70-letno uspešno delo pri upravljanju z divjadjo in varstvo narave je prejela lovska družina Velike Lašče. Smo res ene redkih lovskih družin, ki sploh prejme tako občinsko priznanje. Tako da bi se mi zdi to na neki lokalni ravni nam res veliko pomeni. To pomeni to, da sodelujemo z vsemi inštitucijami, ne si bojo vrtec, šola, občina. Mizarstvo Stritar je prejelo najvišje priznanje, zlato plaketo za več desetletno uspešno delo.
Andrej Stritar si želi, da bi tudi podjetništvo bogatilo občino. Sam domače okolje zelo podpira. Že več kot 37 let delam, druga generacija je, prva generacija je bil moj oče, sedaj pa prenašam podjetje na sin Andraža. Spodbujamo gasilce v gasilskem društvu v naši občini in seveda županov sklad, ker tudi doniramo za študente, ki študirajo, ki nimajo dovolj sredstev za šolanje. Kot je v govoru poudaril župan, občina največ sredstev nameni za komunalno infrastrukturo. Seveda ne zanemarja družbenih dejavnosti, okolja, gospodarstva. Še vedno kar precej sredstev namenjamo subvencioniranju tako malih in pa srednjih podjetij, kot tudi kmetijam. Investiramo obrestno mero za investicije, gozdne vlake in pa podobno. Letošnji občinski praznik so posvetili 500. obletnici začetka reformacije. Slavnostni govornik, škof Evangeličanske cerkve v Sloveniji Geza Filo, je spomnil na Primoža Trubarja, ki velja za vodilno osebnost protestantizma. Z bogato vsebino dogodkov in preditev na Trubarjevine, tako s ponosom, celotni Sloveniji jasno sporočate, da je Primož Trubar veliki človek, majhnega naroda, ki izhaja iz vašega kraja. Po besedah škofa je reformacija pomenila predvsem religiozni premik, a je imela tudi civilizacijski pomen, saj smo dobili prve knjige v slovenskem jeziku. Trbanska galerija hrani edino javno zbirko naivne umetnosti pri nas in eno večjih v evropskem prostoru. Gonilna sila galerije in njene zbirke pa so mednarodni tabori likovnih samorastnikov, ki so v Trebnjem vzniknili leta 1968. Po 5 desetletjih neprekinjenega delovanja je zato praznovanje zavidljivega jubileja minilo v velikem slogu. V Trebnjem so v soboto slovesno odprli jubilejni že 50. mednarodni tabor likovnih samorastnikov, na katerem bo vse do sobote ustvarjalo 9 slikarjev in 2 kiparja. Vesela sem, da so to umetniki, ki so že bili pri nas in so res bistveno doprinesli že naši zbirki, a hkrati je tudi skoraj polovica takih, ki pa pri nas še niso bili. To zbira, ko pridem, je kot moja družina. Malo pridem domov. Tu so prijatelji, kolegi, zmeraj nekdo nov pride zraven, ampak v bistvu smo kot družina, kot ena simbioza med prijateljstvom in umetnostjo. Po enotedenskem ustvarjanju bodo udeleženci tabora svoje umetnine podarili galeriji, ki bo tako svojo zbirko, v kateri hrani že blizu 1200 likovnih del, še obogatila. In zato imamo kombinacijo tehnik od čisto klasičnega slikanja na steklo do novih eksperimentalnih tehnik. Da je trebanska zbirka naivne umetnosti edinstvena, je menila tudi slavnostna govornica na odprtju letošnjega tabora. Začutila sem bogatstvo teh ljudi. Pravimo jim likovni samorastniki, meni so se zdeli kot ljudje z več akademijami. Izjemni. Izlili so svoja čustva, naredili to, kar znajo. Sicer so na sobotni jubilejni slovesnosti podelili tudi številne zahvale, dogodek pa je z glasbenim programom obogatil Simfonični orkester glasbene šole Trebnje z dirigentom Markom Fabijanijem in s solistom na ustni harmoniki Mirom Božičem. Šport je neločljivo povezan z dolenjskim farmacevtom, zato se je tudi letos več kot 800 krkašev zbralo na Krkinem športnem dnevu, s katerim so zaključili celoletne športne dejavnosti, ki se jih udeležujejo v okviru Trim kluba Krka. Glavnina sobotnega dogajanja se je odvijala v športnem parku Loka in na Krki. Po razborljivih tekmah pa so razglasili zmagovalce, podelili pokale ter priznanja najšportnik Krke. Bernardo Perko šport spremlja že od malih nog, zato je zadovoljna, da se lahko športno udejstvuje tudi znotraj podjetja. Ravno zato, ker so taki pogoji, imam jaz možnost se ukvarjati športi, ki se jih do prihoda v Krko nisem ukvarjala in sem ugotovila, da sem tudi zelo uspešna v vseh teh športih. Krkin športnik leta pa je postal Simon Gradišar. Ja, šport je del mene že od 8. leta, v bistvu, od kar sem v osnovno šolo začel že, no. Ukvarjam se pa v bistvu vse, kar se loparju tiče. Ne. Igram od badmintona, ping-pong, tenis. Da je šport res del njihovega življenja, je dokazala tudi skupina sodelavk iz Ljubljane, ki se je v Novo mesto pripeljala s kolesom. Štartale smo zjutraj ob 7, še v hladu, tako da smo lepo premagale prve klance na poti do Višnje gore.
na to pa se sproščeno odpeljale mimo Ivančne Gorice, ob dolini reke Krke, skozi Žužemberk in na to naprej proti Novem mestu. Kar 2500 članov Trim kluba Krka se sicer ukvarja z letnimi rekreacijami. Sve drug del poleg rekreacije pa tudi ta športno-družabni, športno-rekreativno-družabni, ne, kjer se mi udeležujemo tekmovanj, ki jih organiziramo skozi celo leto. Ne. Podobno, to so nekakšne delovske športne igre v malem, ne, ali pa krkaške delovske športne igre, kjer tekmujemo v 17 disciplinah. Za najmlajše pa so pripravili piko olimpijado, na kateri se jim je pridružil tudi nekdani kapetan hokejske reprezentance Tomaš Razinger. Toliko iz uredništva novic. Želimo vam uspešen začetek tedna.